bambam neke karmo goče, je malo drugačko trečina govori. Glede, v demokraciji ni glavni problem enotnost. Bistvo demokracije je, da, se, da smo neenotni, različni koncepti, različne ideje. In mi smo dokončno prišli do tega, da lahko koexistirajo različne ideje, različni koncepti. Ko sem bil jaz mlad, smo bili zelo enotni. Vam zagotavljam, da to ni bilo dobro. Ampak gre za to, da se pa med seboj spoštujemo. Da kljub temu, da smo neenotni, da znamo skupaj se lotiti problemov. Da drug drugega spoštujemo kot človeka, cenimo. In da se zavedamo, da smo na skupnem čovnu. Na čovnu te naše edine države. To je važno. Potem pa se bomo o kakšnem projektu dogovorili tako, o kakšnem drugače. Pri nas pa ne da ni enotnosti, kar ni naš groznega, ampak sovražimo se med sabo. Jaz novenga ne sovražim, vse imam rad. Sovražijo se pri nas ljudje in smo, kako bi rekel, nesposobni lotevati se tistih problemov, ki prinašajo družbo, ki ima vse pogoje za to, da bi bilo uspešno. Krasno bi lahko Slovenci, ne znamo ni zmeni. V luči aktualnega dogajanja, seveda Slovenija v Evropi ali kje drugje? Slovenija je ena od držav, ki je danes približno na tistem mestu, ki je nekako gre. Mi smo na začetku osamosvojitve leteli zelo visoko. Pravzaprav smo bili pomembnejši, kot so pa naše možnosti materialne nakazovale. Danes smo postali približno to, kar smo, če bi bili pa nekoliko bolj, kaj ne rečem, demokratični, sposobni se o čem dogovoriti, zavedati se problemov in se z njimi ukvarjati, bi pa lahko stali še više. Ampak ne stojimo nizko.